Drugače, sem doma na novem naslovu, tako da. Swing Tonsi smo že pripravljeni. Ne, nismo še pripravljeni, gremo naprej. Naslednja točka. Oblik in stilov glasbe je veliko. Vsaka nosi svoj čar in svojo energijo. Nekdo z tonom, nekdo z barvo, nekdo z gibom. Nekdo s čim drugim skuša nekaj povedati. No, nekdo pa zato enostavno uporabi besede. Naslednji nastopajoči je Peter Črnčec. Nekateri se ga spomnite že izpred dveh let, ki je nastopil tudi na kabareju. Točka se imenuje Den ab heute, v nemščini. Glasbena podlaga Sepsis Lars Williaksmann. Peter, si pripravljen? Ja, se sem vzel ono ta novo podlago, ja. Ja, ja, good. DJ? Ja, mene. Ne še? Mikrofon rajš. Res? Zdravo. Pridi bliže. Aha, to še, ok, ne. Tako. Mike Jack, das ist der einzige unangefochtene, talentierteste und sich zelebrierende. Stopp! Dein Gebiet! Ja! Ja! Ich hoffe, du verstehst meinen Standpunkt, denn die meisten meiner Klasse, die aus ihrem Leben.
angenähert. Nie, nie mehr wieder verpasse ich diese Vielfalt, die das Leben bietet auf verschiedenen Gebieten, denn ich hab aus meinen Fehlern gelernt. Meni je to ful všeč, kar počneš, ne. Zdaj, mislim, da je fajn, da še malo povem ozadja, ne. Namreč, to je tvoja avtorska glasba, ne. No, to je avtorsko, to ni... Vsi teksti, vse. Zakaj poješ v nemščini? V bistvu sem 15 let v Nemčiji živel. Verjetno je to razlog, zakaj v nemščini delam glasbo, ne. In mi tudi jezik še zaenkrat najbolj leži v nemščini, ampak sem že razmišljal tudi, da bi v slovenščini kaj poskusil, ker se mi zdi, da, ne vem, imam vedno večji zaklad v slovenščini in zakaj pa ne bi probal, kdaj ne? Snimaš tudi neki album, delaš, ne? Nek album delaš. Ja, zdaj pred 2-3 meseci sem začel pisati album, ki bo izšel naslednje poletje nekje. Ne vem še, kje bo objavljen, po vsej verjetnosti na Facebooku. Obstaja skupina Bombin Entertainment, malo promocije še. Ja. Ej, ful dobro, meni je to ful še, štaj da, samo da ljudi ste mrezi.